Lep dober dan vsem tudi. Hvala za vabilo, seveda. O glasbi, to se pravi, seveda, z vidika poslušanja, z vidika organa ušes, kot vemo, ali pa mogoče ne vem koliko vemo, no, ampak vemo približno, no, da je naša civilizacija nekako šla pot bolj v novi dobi, se to dosti bolj jasno zazna, da je šla ta civilizacija bolj pot v vizualnost kot v akustičnost. Ne. Obstajajo celo teorije, lahko bi se zgodilo tudi drugače, samo se ni. Ne. Ampak če bi se drugače zgodilo, se pravi, da bi mi bolj na osnovi tega, kar slišimo, presojali, se odločali, doživljali in tako naprej, da bi bili drugačni. Pustimo, tako kot je, dejansko smo zelo vizualni ljudje in kot torej dokazuje našteto. Ne? Recimo dan danes so tudi tako, mislim, velik primer, kako tudi glasba sama, ki je absolutno samo akustična umetnost, se poslužuje vedno več vizualnih sredstev, da pride do ljudi. Tako v popu, tako tudi multimedijski projekt. Ja, ne? Ampak jaz bi rad tukaj mogoče postavil en problem, oziroma poskušal zavestiti en problem, ki je mogoče drugačen, kot je bil kdajkoli v zgodovini. Vsaj, kar zadeva zahodne evropske kulture, recimo, ne, seveda, v tem okviru, v bistvu, predvsem. In sicer, da dejansko živimo v različnih sistemih. Ne. Družbo se da tudi tako prikazati, tudi z filozofskega vidika, so tudi filozofi, ki so to storili, recimo Nikolas Luhmann v prvi vrsti, ki je nekako analiziral družbo na osnovi sistemov. In problem nastane v tem, da dejansko živimo v različnih sistemih, ki pa niso kompatibilni med seboj. Če jaz vas vprašam, kot verjetno, če ste tukaj, zdaj v knjižnici ste verjetno precej intelektualno tudi dejavni, oziroma vas zanima kultura, vas zanima umetnost, vas zanima marsikaj. Ampak, če bi vas zdaj vprašal, koliko poznate, na primer, skladateljev iz 20. 21. stoletja, ki so danes, recimo, lahko rečemo, zvezde. Ne? Mislim, seveda, pop zvezde vemo, kdo je Madonna in tako naprej. Ampak v klasični, oziroma resni, tako zvani glasbi, obstaja slovenski terminus umetnostna glasba, ne? Tu pa verjetno veliko manj. Ne? Kako je to mogoče? Ne? Se to so ljudje, ki so svetovno znani. Kako je mogoče, da ne vemo, Ligeti mogoče še vemo to ime, ker je bila nekoč, ki je bil kultni film Odisejara 2001, ki je bila njegova glasba, ampak ogromno je skladateljev, ki jih javnost ni sploh ozavestila in sploh, ne, kako je to mogoče, ne? V glasbenih, to se pravi, v družbenih sistemih, ki so glasbeniški, kjer se glasbeniki, skladatelji, koncertne agencije, festivali in tako naprej, seveda so te skladatelji zelo znani, zelo spoštovani, dobivajo naročila, imajo izvedeno, primer Helmut Lachenmann je en najbolj takih slavnih nemških skladateljev, ki ima izvedeno po celem svetu in tako naprej. Se pravi, jaz kot glasbenik, ki nisem študiral slikarstva, ki nisem študiral arhitekture, ki nisem se pobliže ukvarjal z marsikatero panogo umetniško, sem se zavedam, da sem na teh področjih na nivoju naive. Jaz ne morem strokovno ali pa moje mnenje ne more biti merodajno, ker premalo vem o stvarih. Ne? In stvari se tako izključujejo, da dejansko
so prehodi zelo težki. Ne? Se pravi, in velik problem v družbi mislim, da nastaja, kadar se skuša na osnovi kriterijev, ki veljajo v enem sistemu, mislim, te kriterije prenesti v drug sistem in ta ne funkcionira. Ne? In tu je velik takih problemov nastane. Ne? Zdaj, sam da vidimo, če nekaj. Ja, no, drugi problem, ki je danes, seveda, namreč, če želimo govoriti o lepoti, ne, kaj to sploh je, kaj je lahko lepota, ne, mislim, kot smo že slišali, tudi lepota ni, mislim, to se pravi, bolj kot lepote, bi rekel, recimo estetika, ne, ali je nekaj lepo, ali nekaj ni lepo, zakaj nekaj lepo, zakaj želi biti nekaj lepo, ali zakaj umetnost, ki, mislim, umetnost, ki v osnovi naj bi nekje postavila neke kriterije lepote oziroma govorila o lepoti, ali bila lepota, ne? Ni nujno, da to je, ne? Ker vendarle umetnost je tudi nekaj drugega. Ne? Umetnost je zame kategorija, paradigma, ki reflektira svoj čas, ki govori v svojem času, ki postavlja vprašanja, ki ozavešča, ki kultivira, ne? In v nasprotju z lahko doživljanjem lepote, ki je lahko zelo nekritično, ki je lahko v bistvu tudi zelo površinsko ali celo lažno. Ne? Recimo, velikrat se govori v današnjem času, tudi zelo veliko v Sloveniji, o tem, da mora umetnost biti, torej, seveda za človeka, jasno, ne za živali, ampak za katerega človeka? Katerega človeka naj ima umetnik v mislih takrat, ko ustvarja? Če bi se vprašali, oziroma to, kar se danes veliko izpostavlja, kvote, ne, se pravi, kar veliko ljudi posluša, gleda, to je boljše. Ne? Potem, to se pravi, če je to kriterij, vemo, ne, da je to nonsens. Ne? Ker če bi rekli potem, ja sve, potem je pač Avsenik največji umetnik na glasbenem področju, se ga največ posluša, ne? Ne samo v Sloveniji. Ne? To se pravi, kvote in to gotovo ni en kriterij. Ne? Ampak, če to ni kriterij, ne? Potem smo zelo hitro v zagati, ker kaj so potem kriteriji? Umetnost ima pravico, kot vsaka paradigma, kot vsako človeško delovanje, da se znotraj sebe razvija. To se pravi, da se na osnovi nekih danosti, nekih dejstev, ki so bila storjena, umetniških dosežkov, v glasbeni smislu sveta kompoziciji, notnih zapisov, genialnih del, ki jih poznamo iz zgodovine, na osnovi tega seveda se stvari razvijajo naprej. Umetnost ne more biti resnična umetnost, če ne postavi pod vprašanje nečesa, kar že obstaja. To se pravi nekaj, kar je konvencija. Mi kar poslušamo, malo tako govorim zmešano, ne? Prostite. Ampak recimo, to, kar mi razumemo kot umetnost, zakaj to razumemo kot umetnost? Ker smo tega navajeni, ker so nas tako učili, ker smo poslušali tako glasbo, ko gremo na koncert, vemo, kaj je to železni repertoar, ki se stavlja, ker to najbolj, da so spet kvote, ker se s tem napolnijo dvorane, ne? In tako naprej. Ampak nek umetnik, ki pa želi narediti, ki dela umetnost, ne more narediti istega, mislim, popoln nesmisel je ponavljati ali pa želeti biti podoben, želeti delati nekaj, kar že obstaja. Ne? To se pravi, umetnost mora iti naprej, mora iskati nove nastavke, mora izhajati iz umetnika kot kot rezultat nekega enkratnega razmišljanja, samostojnega, avtohtonega razmišljanja, ki je seveda drugačno. Zdaj smo pa tam, ko en umetnik razvija svoj jezik, no, to jezik, jaz trdim, da je tudi glasba kot ena najbolj abstraktnih umetnosti jezik in da kdor tega jezika ne razume, si ne more kaj dost pomagati s tem. Ne? In potem te glasbe, karkoli že pomeni razumeti glasbo ali ne, pač se ga verjetno ne dotakne, ker nekoč smo se učili tudi v šoli, glasba je nadčasovna in je univerzalni jezik. Ne? To se pravi,
ko beseda odpove, ko beseda ni več možna, takrat se začne glasba, ki je univerzalni jezik. Ampak jaz se to ne verjamem, seveda. Ne? Recimo, če vzamemo primer rage, indijske glasbe, ne? Kaj razumemo mi, evropejci, kaj? Nekomu je lahko všeč, nekdo lahko meditira ob tem in lahko posluša ure in ure, nekomu je pa dolgčas, zato ker občuti to kot nekaj, kar se ponavlja in je skozi eno in isto in je dolgčas. Ne? Ne eno, ne drugo pa ni resnično. Ne? Mi ne vemo, ker nismo del te kulture, kaj pravzaprav raga je in kaj ta glasba pravzaprav, mislim, katere razsežnosti vse ima. Ne? In kaj to je? Nimamo pojma. Ampak zato ni treba iti v Indijo. Mi lahko, recimo, Beethovenovi godalni kvarteti, simfonije, klavirske sonate, kdo to dejansko, do kjere mere, lahko doživlja kot umetnost? Mislim, pravi, da je sveto pismo literatura, ki se jo da razumeti na različnih nivojih in je tudi napisana, seveda, v določenih časih, ampak da je zelo odvisno, na katerem nivoju to lahko razumeš, kako si predstavljaš, ali to metaforično, ali to vzameš kot zgodbice, ali to kot miti in tako prej, ali ti lahko kaj to da, ali se lahko kaj naučiš, oziroma ali ti je lahko neka pomoč reševanju življenjskih problemov. Ne? Glasba gotovo kot umetnost, sem prepričan, da je vsako pravo umetniško delo, ne? Ima toliko razsežnosti, da se pravi, da se da na tolikih nivojih to tudi razumeti, doživljati, podoživljati, da je preveč. Ne? Se pravi, jaz vidim tu bistveno razliko med umetniškim delom in popularnim delom, recimo, ne? Ki torej pop glasbo absolutno ni za podcenjevati, daleč od tega, ampak je že v osnovi drugače koncipirana in namen njen je drugačen. Ne? Recimo te hiti, ki so recimo, in ki so na teh lestvicah, ne? Recimo tok in tok časa in potem gre v pozabo. Ne? To so skladbe, ki so koncipirane tako, da takrat, ko jo slišiš, da te popolnoma zadovolji in je to in želiš poslušati spet in želiš poslušati spet, potem se pa ne veličaš. Ampak to je ena plast, ki je tudi vse. Ne? Umetniško delo ima ogromno plasti, večkrat, ko poslušaš, več odkriješ in če enkrat, samkrat poslušaš eno Beethovenovo simfonijo, nisi po moje, je zdaj spet odvisno, koliko si upeljan, koliko imaš izkušen s tem, ampak koliko si tega dejansko doživel kot umetnost, koliko si razumel, dojel, je veliko vprašanje. Ne? In se pravi, eno umetniško delo ima veliko več tega. Ne? In večkrat, ko to poslušaš ali pa podoživljaš, vedno odkriješ nekaj novega, kar prej nisi. Ne? To se pravi, da umetnost ima v sebi neko kompleksnost, neko večplastnost, nekaj, kar ne moreš kar takoj vse dojeti. Ne? To je po moje bistvena razlika. In zdaj pa, ko govorimo o sodobni umetnosti, o sodobni estetiki, o lepoti, gotovo, da vsak umetnik v tem, kar počne, vidi tudi lepoto. Ampak ali jo vidi tudi nekdo drug, to je pa veliko vprašanje. Ker je to izhodišče, kjer umetnik ustvarja, čist drugačno. Ne? Umetnik, ki ustvarja, gradi, kot sem že povedal, nad vse to želi naprej graditi in je, recimo, zdaj sem že malo predolg, verjetno, ne? Ja, tu se da zelo. Mogoče bi, če imamo mi tudi zvočno, ne, vse se da poslušati, ne? Ja. Ja, za ilustracijo, no? Bi vam mogoče dal eno svojo skladbo, ki je za kitaro solo, ki traja 4 minute. Je kar nekaj, v YouTube je nekaj izvajalcev, ki to igra. Če imamo še 8 minut časa, potem bi lahko da za primerjavo. Eno in drugo, namreč interpretacije sta zelo različni in z vprašanjem, ki bi ga zastavil vam, ne glede na to, bomo se potem o tem lahko pogovarjali, ali ne, ampak v razmislek, ali je to za vas lahko nekaj lepega in če ja, ali če ne, v čem je lahko
razmišljanje o tej lepoti ali ne lepoti podvržena premisleku, recimo ob slišanju dveh izved, ki sta različni. Izbral sem te, YouTube, ne? Ja. To je skladba Chiton za kitaro solo, Chiton, Chiton, španska beseda, ki pomeni pst. In je, ja, še je Rojko Uroš, če ne piše, ne bo. Namreč, ta skladba je nastala po naročilu nemškega kitarista Jurgena Ruka, ki je bil povabljen, da bi ob otvoritvi novega, nove galerije, nove muzejske galerije v Stuttgartu zaigral španske skladbe, ja, se, ne še. Francisca de Goya. Francisco de Goya je naredil radiranke, ne, znane radiranke, kjer, se, kjer on v bistvu kritizira takratno odlično družbo, se posmehuje in tako naprej. Ne, in sem zbral Chiton, to je 28. radiranka, ki prikazuje dve odlični gospe na samem, ki ena govori drugi v uho. Ne? To se pravi, lahko si predstavljam, da gre za opravljanje, da gre za obrekovanje, da gre za prenašanje skrivnega sporočila. Ne? In v današnjem času vse to je možno, takrat, če ni bilo toliko digitalne, no takrat, ko sem to napisal, so že bili mobi, ne? Ampak takrat moja generacija, smo še navajeni bili na telefone in na žico, ne? Takrat, če ni bilo wireless, ne? Skratka, in ta, recimo, asociacija, kitara, ki ima strune in v bistvu se cela skladba dogaja praktično samo na eni struni, več ali manj, na nizki struni, ki je preglašena eno kvinto nižji in to lahko simbolizira recimo neko žično povezavo. Zvoki, ki jih boste slišali, pa simbolizirajo po, to se pravi, kaj je vsebina obrekovanja, špioniranja, kakorkoli, ne? To je, to se pravi, gre za neko deformacijo, deformacijo obnašanja, deformacijo, bivalno deformacijo, kakorkoli, v najširšem smislu. Ne? In seveda sem skušal v tej skladbi deformirati kitarski zvok in nekako pričarati vzdušje tega dogodka oziroma te scene, ampak to je samo v bistvu impuls. Seveda ni samo to. Skladba podlega tudi nekim formalnim zakonitostim in skuša ujeti pač skozi to tehniko, ki sem jo razvil tudi stepping, to se pravi kitaro, veste, da se tako igra, pa tle se tako, ampak tle je v bistvu veliko tapping tehnike, ker se boste videli, ne? No, in ja, no, približno tako. Ker čas teče, lahko damo. Pa bi dal prej Klaro Tomljanović, to je no, kje pa si? Še malo dol? Napišem gor, mogoče. Ja, je bila. Ja. Ne vem, da je bila. Sej lahko napišete Klara Tomljanović. Kako? Klara? Klara Tomljanović. Klara. To prvo. To prvo. Ja.
To se pravi, verjetno ste opazili veliko razliko, ne? Ta izvedba je bila veliko bolj virtuozna, roki, ne? Precej bolj. Prva izvedba je bila bolj, bi skoraj lahko rekel, romantična, ne? Ampak vprašanje pa je, a je to lepo ali ni, ne? Ne vem. Kaj vi menite, se vam zdi to lepo? Mislim, lahko to opazujete kot kategorija lepote ali je to kategorija česa, ne vem. Ne? Mislim, da v umetnosti je to dost bolj zapleteno. Ne? Za mene osebno gre bolj za energijo. Ne? Torej, če mene energetsko neka stvar prepriča, tudi ne glede ali poslušam kjerokoli glasbo, ne? Če je tu energija tista, da me ne pusti, bi rekel, neutralnega oziroma hladnega, da ne rečem. Ne? Ampak tudi to je lahko zelo drugače pri različnih ljudeh. Ne? Vsak lahko čist drugače, nekdo lahko reči brez vez, kaj je to, ropotanje. Ne? Mislim, ampak tako je to. Ne? Jaz mislim, da zaradi tega je res pomembno vedeti, da vsaka umetnost pravzaprav je jezik. Ne? In bolj, ko nek jezik poznaš, več lahko od tega tudi odneseš. Ne? In če nekaterega jezika pač ne govoriš, ga ne razumeš. In če veš, da je to jezik, pa reči, dobro, to ne razumem, ampak to še ne pomeni, da pripoveduje pa nekaj slabega. Ne? Tako bi zaključil.